Naš gost danes, zelo veseli smo, da si je vzel čas, ko je tukaj v domovini za nas velik kup slovenskega nogometa in ja, jaz si upam trditi tudi kmalo naslednik našega kapetana reprezentance Jana Oblaka. Taj Žnudelj, taj, dobro jutro! Dobro jutro! Dobro jutro! 16 let, še niti ne, 17. boš januarja, ne? Ja. Pa že leto pa pol na Portugalskem in to ne kar nekje, ampak pri Bragi. Zdaj, to je pot, ki se je zgodila bliskovito, verjetno tudi tak bliskovito, kot si zrastel, ker pri 16-ih že praktično 2 metra, ne? Ja, je res. In daj povej malo, opiši, kak je šlo v bistvu to vse do momenta, ko si šel na Portugalsko in kaj se je takrat dogajalo. Jaz, ko sem izvedel, da grem na Portugalsko, nisem mogel prvo verjeti. Bil sem res šoko, sem bil na sprobi, mi je bilo ful všeč tam, sem videl, da je velika večja konkurenca kot v Sloveniji, ampak na koncu sem pokazal, kaj sem, kaj znam in na koncu sem zdaj tukaj sem. Ja, in to že v bistvu braniš v ekipi, kjer bi morali braniti fanti, ki so starejši od tebe, ne? Je res, je večja konkurenca, zaradi tega edini igralec sem stojine v moji ekipi. In mislim, da me na začetku niso imeli radi, ampak zdaj se morajo sprijazniti s tem, da sem tem tajem. Ja, kaj je, prišel en z Rogoze, kaj je? Ja, pravilno, drugače pa verjetno je razlika res velika, ne nazadnje. Si bil kratek čas tudi v Mariboru, ampak portugalske nogometne šole veljajo za res izjemne in to zdaj ti lahko poveš iz prve roke, ne? Ja, se strinjam. Kaka je razlika? Kje je največja razlika, ki jo ti občutiš? Jaz mislim, da izven treningov. Aha. Pri Mariboru smo tudi dosti trenirali, vendar izven treningov nismo imeli masaž, nismo imeli fizioterapije, imamo vsak svojega trenera v fitnessu, imamo svojega maserja, vse, kaj rabiš. Wow, ne morem verjeti, da to dejan, ampak je verjetno tudi pomembno, da v teh mladih letih oziroma v tej fazi tega tvojega nogometnega razvoja oziroma tudi ostalih fantov je mora biti vse tam in ves čas. Kak pa hrana? Hrana tudi. Ja, ampak kak je? Maribor je boljša. Ne? Je, ne? Se smeda. Tam le verjetno ni pohanega. Ne? Tako da. Drugače pa delaš z vratarsko legendo. Eduardo je v bistvu eden od tistih legendarnih portugalskih vratarjev, ne nazadnje branil tudi za Dinamo svoj čas, če se ne motim, v Zagrebu. Ne? Je, je res. In kak je recimo delati s takim vratarjem? Zelo fajn. Vse ti pove, bilo kaj naredi mi, ima nekaj zapovedati, ne? Ja, ampak, ja, seveda. Super je, fajn, ko kolegam je. Razlaga zgodbe o Kristijanu, to tudi ne nazadnje sta preživela nekaj časa skup v reprezentanciji. Razlaga, pravi, da je največji delavec, kaj ga on spoznal. Tak da, je rekel, da ne bom tudi jaz tak bolj. Ok, in je to to, seveda, ker moramo se zavedati, veliko priložnost si dobil, ampak brez totalnega odrekanja in truda pa ne bo šlo. Kako si se privadil na jezik? Že znaš kaj portugalsko? Evo, hvala vam poko. Wow, obrigado, obrigado. Dobro. Dajva se pomeniti o eni drugi stvari zdaj. Marsikaterega mladeniča smo že smo o njem brali, kak je šel, pa pol nekak ni šlo najbolj in se vrnil nazaj in tako dalje. Mnogi so poskusili, tak zgodaj pri tebi. Je pa bila zgodba, se mi zdi, da malo bolj celovita. Vi ste šli kar cela družina, ne? Ja, je res. Vsi smo šli, še pes je šel z nami. Vse imamo. Vse. Ampak je tak za tebe verjetno veliko, veliko lažje, ne? Jaz mislim, da je to glavna stvar, da sta moja starša prišla zraven, ker ja še sam vem, da ne bi mogel sam zdržati tam. Ja, ja, ker je res mladci, ne, za iti na drug konec sveta, v državo, kjer ne govoriš jezika, v državo, kjer si se ukvarjaš z enim izjemno tekmovalnim športom, kjer ni brata, kot se rečejo, ne? Kjer imaš pri vsaki stvari samo eno možnost, ker zadaj čakajo v vrsti in se tam znaj tak mlad, je verjetno nemogoče. Ne? Ja, se strinjam. In kolikrat na leto si tu doma? Ponovadi sem doma samo za reprezentanco, poletne in zimske počitnice. Drugače pa tam vreme, življenje v Bragi? Lahko rečem, da je boljše kot tu. Je? Tam je lepo toplo, tu me zebe ful. Ja, bi rekel. Ampak dež. Aha, doskrat je pač oceansko podnebje. Povej, pogrešaš Rogozo? Seveda. Ja?
Bi pozdravil koga posebej danes zjutraj v Rogozi? Moje soigralce iz Maribora. Aha, ok. Torej čisto vse, ki ste s Tajem že delili garderobo in igrišče. Taj, kaki so načrti za prihodnost, recimo srednjeročni, dolgoročni? Pa nimam takoj velikega cilja, jaz imam vse postopoma. Zdaj upam, da imam naslednjo tekmo dobro brano, upam spet, da imam naslednjo tekmo dobro brano in počasi. Počasi. Počasi do, ker recimo, če pogledava Janovo kariero, ne, on je sicer šel k Benfiki, noben ni popoln, ne, se veš, ampak je le pri Bragi. In potem počasi postopoma do prve ekipe in potem velik prestop. Katera liga bi ti bila, recimo tak, če sanjariva, kaj sanjava, španska, angleška? Točno tako si rekel, španska in angleška. Ok, tak da ne pozabi, ko boš kdaj tam, da boš še vseeno prišel na intervju k nam, ne. Prijemno, v bistvu. No, ok, tako. Mogoče še samo to vprašanje, taj, kaj te čaka zdaj v teh dneh, ko si tu? Počitnice, samo malo pauze, potem pa dalje? Jaz mislim, da so več kot počitnice. Mi imamo zdaj z mojo reprezentanco kvalifikacije za evropsko prvenstvo. V Srbiji igramo proti Luksemburgu, Azerbejdžanu in Srbiji. In s tako ekipo, ko jo imamo, jaz mislim, da imamo dobre priložnosti, da prijemo dalje. Tako bo naša prva ekipa tudi prišla dalje. No, evo, danes Severni Irski, Belfastu, torej bomo držali pesti za naše reprezentante. Taj, seveda bomo tudi tebe spremljali in našo mlado reprezentanco, kako se boste borili, kot si dejal v Srbiji. Glej, mi smo izjemno hvaležni, si si vzel čas za nas, mi ti želimo res vse dobro, kar rabiš, tudi če rabiš kakve slabe vice, te bomo nas pokliči, glej, Jäger ima vedno čas. Jaz sem vedno kakega nas zanudi. Če ti bo dolg čas, bragi, glej, mi smo tu in zate in veseli, da se tvoja karijera razvija na tak način. Hvala, da si vzel čas, vse dobro ti želimo. Hvala vam. In absolutno brez poškod. Seveda.